Lepo pozdravljeni, moje ime je Anže Olaj, vodja projekta v podjetju DUOL DOO. V podjetju DUOL se ukvarjamo z inženiringom, proizvodno in montažo hitro postavljivih napihljivih balonov, ki se uporabljajo za pokrivanje športnih, industrijskih in kmetijskih površin. Nimamo generičnega produkta, ampak vsak balon projektiramo in proizvedemo po željah in potrebah kupca. Le tega vodimo korak za korakom skozi celoten proces, od prvega kontakta pa do montaže balona. Naše prednosti so izkušnje in razvoj, 30 let izkušenj, čez 1600 pokritih površin v 45 državah. Konstantno vlagamo v razvoj in zvišujemo dodatno vrednost balonov. Naprimer zmanjševanje energetske porabe, lažja montaža, enostavnejši elektronski sistemi za nadzor. V prihodnosti planiramo širitev na nov trg v Južno Ameriko. Naš glavni cilj je pa razvoj energetsko samozadostnega balona, ki bi vse svoje energetske potrebe lahko pokril iz obnovljivih virov energije.